Pozdravljeni. Pogledali si bomo, kako rešimo nalogo 20 na strani 49. Učili smo se že, kako računamo ploščine in obsege sestavljenih likov oziroma takihle večkotnikov. Kot prvo, obseg je čisto enostavno zračunati. Obseg je v resnici vsota dolžin vseh stranic, ki lik omejujejo. In če pogledamo tukaj, kako bi se zračunalo vsoto, imamo dolžina tele stranice je 4×4 cm, tale dolžina stranice je dolga 3, na drugi strani imamo ravno tako 3 cm dolžino, potem imamo tole dolžino, ki je enako dolga tele, torej tudi ta dolžina 3 cm in teli dve dolžini, ki merita 5 cm. Torej bo naš obseg 4×4 cm plus 1, 2, 3, 4×3 cm plus 2×5 cm. Še enkrat, obseg je torej 6×4 plus 4×3 plus 5×2. Sami boste znali tale produkt oziroma tale izraz računati. No, zdaj pa pogledamo, kako računamo ploščine. Ploščine pa najenostavno računamo tako, da si ta lik, ki ga imamo pred sabo, smiselno razdelimo na bodi si na pravokotnike, kvadrate ali trikotnike, katerim znamo zračunati ploščine. Pa poglejmo, recimo, da je tale lik, bom ga označila, da je tale lik naš pravokotnik in rečemo, da je tole recimo ploščina 2 ali pa ploščina 1. Ploščina 2. Tale ploščina tega lika je torej enaka čemu? Je dolžini tele stranice krat dolžini tele stranice. Mi vemo, da je torej 8 cm, tale pa meri 6 cm. Torej ploščina 2 je v resnici 8×6 cm. Zdaj tale delček sem jaz označila SP1, torej ploščina 1, ampak kot vidimo, imamo na tej strani enak delček, torej tudi ta je ploščina 1. Torej, ko bomo zračunali za tega, bomo dali krat 2 in imamo tudi to ploščino. Se pravi, zdaj se pogovarjamo o temule delčku. Torej, ploščina 1 je zdaj 4×3 cm in taka P1 nastopata 2×. Ne, tudi tukaj ga imamo. Ok, mislim, da bi to moglo biti zdaj jasno. Tukaj zgoraj imamo pa še tale delček, ki ga bodi si zračunamo kot ploščina trikotnika. Ploščino trikotnika vemo, da računamo dolžina stranice krat višina polovic. Zakaj polovic? Ja, zato, ker lahko odmislimo tale delček in ga damo semle gor. In v resnici imamo takole, ne? Še en takle pravokotniček, ki je tudi, vidimo, enak temale dvema. Se pravi, imamo zopet 4×3 oziroma 8×3 polovic. A ne? Zdaj pa to samo še zapišemo. Se pravi, ploščina 2, ploščina 1, ploščina 3. Torej, ploščina celotnega lika je seštevek vseh teh 1, 2, 3, 4 ploščin. Ploščina 1, če ponovimo, smo rekli 4×3. Ploščina, tlele smo še ugotovili, da je stranica 3 cm, to ni težko ugotoviti. Zakaj? Zato, ker vidimo, da je tole 3 cm, tole skupaj jih je pa 9. No, ploščina 2 je 8×6, smo rekli, to je tale ploščina. Ploščina 2, 8×6. Tale ploščina 1, smo rekli 4×3. In pa tale zgornja ploščina smo rekli 8×3 polovic, to bi bila tale opcija za ta trikotnik, oziroma, če bi vzeli, se pravi, že kar, da razmišljamo, da lahko ta delček prenesemo sem gor in dobimo pravokotnik 4×3. In seveda zdaj te vse ploščine med sabo seštejemo in dobimo ploščino. Rezultat bi moral priti, obseg pride 46 metrov oziroma centimetrov in pa ploščina pride 84 kvadratnih centimetrov. Poskusite zdaj rešiti še sami.